S ponosom v srcu je na slavnostni dvig slovenske trobojnice, ki so ga ob zvokih državne himne in prisotnosti predsednika države opravili pripadniki garde Slovenske vojske, zrl tudi pobudnik postavitve simbola slovenstva Slavko Pirh, ki se mu je zamisel porodila na lansko Martinovo. In od takrat smo delali na tem, in res srce mi igra, ker vidim to prelepo zadevo v sredi Šmarjete. Res sem zelo vesel. Zastava je vedno znak spoštovanja, domoljubja, se pravi ljubezni do domovine. Mi v naši občini seveda zelo promoviramo te vrednote in verjamem, da bo vsem nam v ponos še mnogo let. Slovenci smo glede izražanja pripadnosti narodni skupnosti z državnimi simboli zelo previdni, zadržani, morda tudi sramežljivi, vendar se tudi to spreminja, je ob slavnostnem dvigu poudaril predsednik republike. In s takimi ravnanji bomo samo dali drug drugemu vedeti, da je prav, da ni nič narobe, če izkažemo eno veselje do domovine, do uspehov, znanstvenih, kulturnih, športnih in vseh drugih, če izkažemo neko človeško veselje tudi s tem, da smo ob zastavi ali pa z njo navijamo, vihramo. Slavnostnemu dvigu je sledila osrednja prireditev ob državnem prazniku in 30-letnici ustanovitve gardne enote Slovenske vojske. Množico zbranih je med drugim nagovoril predsednik prve demokratično izvoljene vlade Lojze Peterle. Če ne bi bilo takrat vaše korajže, vaše podpore, vaše vizije, mi danes tukaj ne bi veliko zborovali. Jaz sem vesel, da smo skupaj razumeli nasmeh zgodovine in ga izkoristili za uresničitev najvišjega narodno-političnega cilja Slovencev. Spomine na slovesen dvig zastave ob razglasitvi samostojnosti 26. junija 1991 je na prireditvi delil načelnik manevrske strukture narodne zaščite in prvi poveljnik specialne brigade Moris Anton Krkovič, slavnostni govornik pa je bil minister za obrambo in podpredsednik vlade Matej Tonin. Dragi prijatelji, sami veste, da nam ni bilo prav nič podarjeno. Osamosvojitveno vojno smo morali izbojevati sami, borili smo se proti nenaklonjenosti svetovnih velesil, ampak naša edina sreča je bila, da smo bili v ključnih trenutkih kot narod enotni. V kulturnem programu, ki so ga poleg pevskih zborov iz šmarješke in šentjernejske občine med drugim popestrili še Darja Gajšek, Ana Dežman in Oto Pestner, so se poklonili trem velikanom slovenske narodno-zabavne glasbe: Lojzetu Slaku, Slavku Avseniku in Francu Miheliču.